No, za danes pa sem vam obljubila tudi eno zanimivo gostjo, in sicer varuhinjo kristalov, pa se ni sama poimenovala, ampak jo tako poimenujejo vsi ostali. Veste, kaj je potrebno? Samo, da jo pogledate v oči in samo, da jo opazujete, ko ona govori o kristalih. Doživeli boste to. Še danes. Vsak trenutek namreč prihaja v mojo družbo. Takole, evo ga. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Dobro dan. V čast mi je. Hvala lepa. Super. Bom kar takoj povedala. Hvala za ime, za varuhinjo, ampak jaz mislim, da res moram varvati naše kristale. Ja, res je temu tako. Da. Vam lahko postrežem s kavico, s čajem, Izbi z vodo. Čaj. Čaj. Takole, ravno kar imam pripravljen en ajurvedski čaj, poln takih zanimivih zelišč, in jaz verjamem, da vam bo zelo, zelo všeč. No, namen današnjega gostovanja oziroma sporočilo, ki je želiva danes predati, je to, da gledalci pravzaprav zares izvejo, kaj kristali so in kakšno poslanstvo kristali pravzaprav sploh imajo. Ker se mi zdi, da vsi so že slišali za njih, ne? Pa malo tu, pa malo tam, pa lepo dekorativna zadeva, pa super odličen nakit iz kristalov. Ampak, gospa Dana, kaj kristali so? Lejte, jaz mislim, da kristali v naše življenje prinašajo nekaj lepega. Se že, ko nekaj pogledaš, je nekaj tazga razvedrilanga. Upam si trdi, da skor ni človeka, da mu kristal ne bi bil všeč. Lahko, da je vmes kakšna taka, kako se reče, malo, da se ne briga toliko, da ga to ne zanima, ampak zmeram pride en svoj čas, ki mu ta bogatstvo zemlje nekaj tudi pomeni. Kristali sami po sebi, tako, kaj ste me vprašala, to je narava. Zame je to ena živa narava. Veste, da so večji del so rasli v zemlji. Je pa to, praviloma so to rude. To so skristalizirane rude. Mislim, ka, če so imele pogoje rasti, ali pa nasplošno, največkrat so rasle, ker danes skoraj težko rečem, da še to nisem nikjer zasledila, koliko zdaj nastajajo, ker je zemlja ohlajena, ni v notranosti, je, ampak to deleč v notranosti mi ne moramo posegati po iskanju kristalov. In tudi počasi iz tem, ki se kopljajo, pa to se pobirajo ven in jih je zmeram manj. Ne? Logično. Ne? Se pravi, popolnoma neobnovljiv dir. Tako, jaz bi tako rekla. No? Je pa neki, kristali so hidrotermalno, po večji del so nastajali, kjer so bili vulkani, kjer so bile visoke temperature, ker to so sploh velikih rudniških, zelo lepi kristali nastajajo v rudnikih. So pa nastajali, kadar so rude, pa to prišle do teh tople termalnih voda in ko se je to topilo, zato pa imamo včasih kristale, ki so sestavljeni iz veliko več rud nankrat. Ker so se to topilo in ker je to pač prinašala ta voda in ker se je začelo ohlajati, prišlo v momentu ohladitve pa to, so nastali ali kamenine ali pa kristali. Kristali nastajajo pač takrat, kadar imajo svojo obliko, večji del ene rude same po sebi skristalizirajo, tako kot rečemo čisti silici, to je osnovno, imate tukaj to kopučo, mi rečemo. To ima že svojo zasnovo. V naravi ga dobiš zmeram. Ampak to je, kar se tiče materialnega vidika, ne? V nastanku in v samoostalemu. Ampak senzibilni ljudje, pa jaz mislim, da tudi vsak, ki da priložnost, lahko čuti določeno energijo, ki jo kristal oddaja. Ja. Zakaj pravzaprav pride do tega? Kdaj dobi ta kristal, ta kamenina, kamen, kdaj pravzaprav dobi ta energijski odtis, ta energijski pečat? Jaz mislim, da že kar obustan, takrat, ko nastaja, že zaradi tega, ker sami kristali
vibrirajo. Mislim, mi ne čutimo, mi nismo tako čuteči, da bi imate ljudi, ki zelo hiter to dojamejo, prime v roke, takoj čuti. Nismo vsi, ne čutijo vsi. Ampak kristali že sami po sebi, tudi v zemlji, delajo že v zemlji, vibrirajo pa, dajajo zemlji en pomen. Kakšni ljudje, z ogromno ljudmi ste bili v kontaktu, ki so spoznali kristale, jih dali v roko in podobno. Jaz sem opazila, da ljudje, ki recimo malce bolj zdravo živijo, se zdravo prehranjujejo, ne jejo mesa in podobno, da precej hitreje začutijo da energijo kristala. Da. Kaj pa vi pravite? Ja, veste kako je? Zato se mora človek tudi naravnati. Moraš imeti dobesedno nekak dušo povezano z naravo. Težko je, naprimer, da prideš v trgovino, pa da bi bil kar naravnan, pa to, ja, imajo, to je odvisno tudi od ljudi, ker eni so res toliko bolj, a se temu reče, čuteči, ali imajo boljšo to, ponavad rečemo, da so zelo senzibilni. Je pa tako, veste, kristal sami po sebi, tudi če ga mi ne začutimo, on ima svojo funkcijo. In deluje. On deluje. In ne glede na to, tudi če v to ne verjamemo, ali pa da to se s časom pojavi pri človeku, da samo od sebe začne, aha, tukaj pa neki, to je pa neki sprememb, tukaj so spremembe, tako kot z vsem ostalimi stvarmi, karkoli ljudje, kar svetujejo, kar je zdravo, tudi v prehrani. Se ni takoj, vsaka reč pa nekaj časa traja. To je pa odvisno od ljudi, a ne, od posameznika, no, tudi. Ampak kako naj bi izgledal prvi stik s kristalom? Da ga vzamemo v roke ali sploh ne, ga samo gledamo, samo poslušamo svojo intuicijo oziroma v tistega, kar se zapiknemo, tisti je ta pravi. Kako je s tem? Ja, ne, ja, seveda. Zdaj je odvisen. Veste, kako je? Odvisen, kaj ljudje, človek potrebuje, kaj hoče. Zdaj, če vi pridete, pa da samo nekaj hočete poiskati, je to to, je intuicija. Jaz zmeram pravim, najboljše, ker kristal, on najde tebe, ti najdeš njega. Ker veste, kako je? Največkrat je logično, da si tako zberejo, ker si zberejo že po svojemu srcu. Določene barve imamo radi, imamo določeno problem ali pa kaj, tako na sebi, ampak včasih sploh sami ne vemo, pa vam povem, telo nam samo pove, to je pa to. Koliko da bi študirali različne knjige in literature, večji kater dele dan, kjer kamen, kristal in bravo, to. Fajn je sam sebe poslušati, velikrat. Ker tudi za druge stvari se mi zdi, da karkoli, tudi pri oblekah pa to. Se je fajn poslušati ljudi, da ti kaj posvetujo, ampak fajn je pa tudi, da sam sebe, da čutiš, da lahko, aha, v tem se pa dobro počutam. Ne? Tudi kristali naredijo dober občutek. Če bi jaz, naprimer, kar posilila vam en kristal, ne vem, ne bi bilo to. Meni to se mi zdi, da to ni prav. Da je pa lep prav, da vam je tudi všeč. Veste, veliko ljudi sprašuje, pa pravijo, pa po horoskopu. Pa dajte mi po horoskopu povedati, po zojdiku. Ja, mi pove svoj zojdik, pa povem barve. Ah, tam, te barve mi pa niso všeč. Ne, ker nikoli ni čisto tisto, ker imamo smo v spektru, zmeram malo več barv, ne? Ampak tiste osnovne so napisane, to je pač že nobena znanost, to je že pač napisano tok let, kaj kjer mu pripada, pri te prvemu kamnu. Ampak veste kako? Ker boste pa potem mu dal možnost, da v tisti paleti kamnov izbere, se ne bote verjeli, raven tisto barvo bo zbral. To je pa zelo tipično človeško. Tako, veste kako, ta prvo se malo zid narediš, ne? Potem pa vidiš, da mu je pa, da pa to je, da ti je všeč. Ne? Niti včasih je škoda, ker se res ne poslušamo, ker se mi zdi, da če bi se poslušali, bi veliko več stvari naredili od sebe. Na sebi in ob sebi tudi.
Govorimo o kristalih, pa hitro pridemo do tega, da je kristale treba tudi počistiti. Tako. In tukaj je ogromno takih in drugačnih nasvetov. In spomnim se takrat, ko smo se prvič pogovarjali po telefonu, ko ste mi povedali in odprli čisto en drugi aspekt, ki mi je bil popolnoma naraven in popolnoma samoumeven, kljub temu, da sem prej ravnala s kristali popolnoma drugače. Ja, lejte, lih tukaj bi jaz povedala, da se res včasih vidim za zastopnika teh kristalov, to pomeni lahko tudi varoh. Ker odkrito vam povem, če bi kristali znali govoriti, bog ne daj, da bi imeli še kakšno nogo. Zelo veliko ljudi bi bilo ozmerjanih, veliko tudi obrcanih. Oni se ne morejo braniti. Žival se lahko še nekako brani, nekaj lahko naredi, oni se pa ne morejo. In to, kar ljudje svetujejo ljudem, kako naj ga čistijo, pa polnajo, pa ne vem kaj. Programirajo celo. Programira se lahko. Programiranje je, to je že stara veda, to, tukaj se jaz ne vtikam. Ampak pri čiščenju, to, da je normalno, da se pod vodo, ker zame je čista logika, on je bil zmeram v zemlji. On ni bil na soncu. Ja, najrazličnejše teorije govorijo, da sonce pride globoko noter. Ampak tam ni svetlobe, tam ni prežarevanja. On je žaru v svojem času rasti, ker je rabil svojo temperaturo. Zdaj jo pa ne rabi. Zdaj, on ne rabi temperature, dober masažni kamni ali pa te, ki so že tako sami po sebi vulkansko steklo, ki je bil v vulkanu, pa ki ga lahko. Tistega nič ne rečem, da je pod temperaturo. Ampak teli kristali, veste, imajo svojo funkcijo. Oni so dani na zemljo za določene stvari. In oni se morajo samo očistiti. To pomeni, da se spraznejo, ker se napolnejo s to našo, včasih negativo, včasih s kakšnimi takimi različnimi problemi. In ker se enkrat napolne, je logično, da se morajo očistiti. Tudi mi se počutimo, ko pridemo iz kopalnice, iz tuša ven, čist drugačni, napolneni. Sploh se nas ni treba več polniti, ker smo že napolneni. Zato to hočem povedati, da kristale, jih počistimo v vodi, da spravimo to negativno energijo, potem jih bog ne daj dejati na sonce, na luno. To je zame en velik, bom rekla, kar en greh do kristalov. Zaradi tega, ker kristali so sestavljeni iz rud. Vedeti morate, da rude same po sebi zmeraj ne prenašajo svetlobe. In ljudem se dogaja, da ametist rožovc, sploh rožovc. Rožovc je sestavljen iz mangana, silicija in mangana. In mangan ni za na sonce, sploh ne na svetlobo, ne? Kot sam ta ruda. Že če vam samo primer povem, naša koža, mi, da smo lepi rožnati, ker smo pač belci, smo rožnati, imamo to breskove barve, to je mangan v naši koži. In ko gremo mi na sonce, tega nobeden ne pove ljudem, ki gre na sonce, kaj se zgodi. Prežarimo ta mangan v svoji koži in uničimo tist, kar je lepo, kar je pri nas pri belcih lepo. Ne? Mm-hmm. To bi povedala, da res izrecno ne priporočam luno. Lejte, luna. Jaz mislim, da se bo zelo tako čuden slišal, ampak luna je mečkem pokvarjen planet. Ona se na vsake 2-3 dni menja. Ona je, se vidite, ljudje se zmeram ne počutijo dobro pri luni pa to. Mislim, da tudi pri kristal sam po sebi ne. In on, ko dobi to energijo, te lune, jaz mislim, da se mu mečkem, ne vem. Malo mu frekvenco zmede. Mislim, da nekaj je narobe. In odkrito vam povem, ne morejo več delovati za tisto, kar ste jih vi kupila. Pa tudi, če je za srečo. Jaz mislim, da nima več tiste funkcije.
Zato pa priporočam zmeram bolj, se mi zdi, odkito vam povem, zemlja. Zemlja je zame sploh za bakrove rude, ne? To moram tudi, te pa se ne morajo dajati pod vodo, ker bakr pa voda, to sta dva. Med te bakrove rude, mislim minerale iz bakra, so pa trkis, lapis lazuli, potem so malahit, potem so halkopiriti, jih je še nekaj, tako da o tem lahko drugiče kaj poveve. Te pa se nikakor noter ne dajo pod vodo. A malahit tudi ne? Ne, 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 to je pa čista bakrova ruda in veste, da je bakr, Bog ne da, da se ga pije, nekaj časa so to priporočali eliksirje, ampak zdaj to jaz vidim, da so se tudi malo poboljšali v tem te svetovalci, ker se tiče kristalov, ker veste kako je. Vi, ki pijete bakr, ne, sem vi ga že tako, tako s hrano nekaj pridobite, to, ki ga vaš telo rabi. Kar je pa preveč, je pa preveč. In bakr je dobesedno strupen, imate ga tudi tukaj, če vidite samorodno bakr. In na konc koncev se ni od danes do jutra. Ampak, če to vi pijete kakšne pol leta, se vam črvesju lahko nabere prevelika količina. Če greva recimo k različnimi kristali, kristalov je neomejeno različnih, ne? Ja. Mogoče je najbolj osnovna, ko ljudje začnejo raziskovati kamena strela. Ja. Hkrati pa pravzaprav tudi je najbolj odgovorno lastništvo imeti kameno strelo. Jaz tega prej nisem vedela, kako zelo odgovorno je, ker kamena strela je kot nek potencimeter, se pravi, vse, kar je, potencira in dobro in slabo. Da. Kamena strela mi, kot jaz, kot zbiralec, mi mu rečemo kremen, slovensko tudi kremen. Veste, kako je? To je čisti silicij. Sami veste, da silicij vsebujem, ga imamo mi v možganih, v čipih teh računalnikov, to je memory. In to veste, da naša miselnost ni zmeram tako vse bajno v razmisleku in to je spomin. In kar narobe ona zapis dobi, ona je memory, se zapomne in na konc koncu, veste, je včasih lahko tudi bumerang nam samim ali pa karkoli. In bom tudi upala se trditi, da skozi to kameno strelo se lahko včasih zelo veliko teh magijskih, teh črnih magij pa tega lahko... Ker je tako sprejema vse oziroma deluje. Ja, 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 to je to. In drugač, če se ga redno čisti, pa če se ga daje na zemljo ali če se ga, jaz tudi priporočam imeti eno skledo doma, ker zemlja, tudi po feng shuiu, verjetno mi bojo dal prav, prizemljuje na stanovanje, ga daje bolj realno, v realnost in mislim, da je lepo, če je kakšna lepa posoda, kakšno posodo je lepo in da vi date zemljo, en del zemlje, pa en del tega granulata, take drobir od tega kristala, pa spet zemljo in imate na vrh gor, potem lahko dajete vaše kristale, vaš nakit. Takole, še en čajček nalivam. Kajti v našo družbo je med oglasi prišla tudi gospa, ki se jo morda spomnite, gledalci in gledalke, ki ste spremljali prvo sezono. Gre za našo gledalko in tudi gospo, ki nas je navdušila, da se je udeležila hoje po žerjavici in tudi šla čez žerjavico. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v dnevni sobi. Zdaj pa kar povejte, kako se vam zdi, kako, ne glede na to, na prejšnje leto ste bili tukaj, pa zdaj letos, pa kako, kaj? Najprej lepe pozdrave vsem gledalcem te oddaje. Jasmina, prijetno ste me presenetili, dnevna soba mi je še bolj všeč. Lansko leto je bila že lepa, zdaj pa res ta zelena barva je tisto, ki mislim, da vsakemu človeku paše. Posebno zdaj, ko bo šla noter zima, bo odzunaj belo in ta zelena barva nam bo še pa še pasala. Ja, bomo videli, ne, kakšen vreme bo, ne? Pravijo, da bo huda zima, ali kako je zdaj s tem? A ker je poletje bil tako? Ja. Bi jaz samo še toliko povedala, da ima gospa super prav za zimo. Zelene, rumene barve so za prostor čudovite.
ker zelena barva nam prinaša kisik. Dobesedno ga čutimo, ko gledamo, tako kot bi se počutili, da gledamo travo. Se pravi, citrin rumene barve? Lahko je citrin, malahit. Lahko je, še bolj so te malo mehkejše za ustanovanje kalciti, rumeni kalciti. Oni pa prinašajo energijo sonca. Gospa, tudi vi imate kristale, ste rekli, ne? Ja, kameno strelo. Že od nekdaj, ne vem, rekli so, da to pa še mojemu horoskopu, jo imam, ampak jaz bolj zaupam v ta kristal, ki ga imam v sebi, to se pravi mojo intuicijo. Jaz bravo. Tako. Kako pa, recimo, meni je zelo zanimivo potem spraševati ljudi, kaj pa za vas pravzaprav je intuicija? Ja. Ker to so neke take besede, ki jih mogoče vi verjetno so tega v šoli niste učili ali pa ne, ne vem kakorkoli, ne. Niso bile te stvari tukaj poznane prej. Jasmina, jaz sem slišala, da nekdo reče, Bog mi je rekel. Jaz tega glasu nisem do zdaj slišala. Tale moj Bog je moja intuicija. Jaz marsikatero stvar naredim tako, kot meni moj notranji jaz reče. A se strinjate s tem, ne, pa sem veliko ljudi tudi tako pravi. Zakaj si tako naredil? In še nekaj, Jasmina, lahko za moje življenje povem, že dolgo časa sem na svetu, enkrat sva že povedala 74 let, pa bom rekla, se je zgodilo v mojem življenju, poslušajte me dober, da sem rekla, tole pa raj ne naredi, ker ti bo nekje škodovalo, pa točno to sem naredila. Čeprav mi je notranji glas rekel ne, ampak ob tem, ko naredi človek napako, rata še močnejši. Nekje v knjigi je bilo zapisano, da napačne odločitve si tisti, ki nam dajo izkušnje. Izkušnje so tiste, na podlagi katerih lahko sprejmemo dobre odločitve in zaradi dobrih odločitev smo v življenju uspešni, lahko seveda tudi močnejši. Zdravi, močnejši in vse ostalo. Tako da, kje smo začeli? Pri tem, da kdaj naredimo kaj tudi narobe, ne? Bom, če lahko povem samo eno stvar. Zmeram mame ali pa mi, nasplošno svoje otroke, joj, pazi, da ne ušpadu, Mirke, dej to, ne to, ne to. Ampak brez teh izkušenj padca, da nekaj boli, to potem ne more verjeti. Otrok ne verjame, če ne da skozi. Tukaj se moramo učiti, da ga pač vodimo ga, ampak mu moramo pa pustiti tudi kakšen padec. Se mi zdi, da v tem času se kar fajn zavija v neko vato vse skupaj, ne? Sploh pri sami vzgoji se mi zdi. Jaz mislim, da. Včasih mislim, da tega ni bilo tako. Rekli so nam, dali so nam eno istočnico, potem pa naredi, ker je po tvoji volji in če si padel, si padel. Zanimivo. Jaz zelo rada berem knjige, Jasmina. Trenutno sem prebrala Celestinsko prerogbo. Čudovita knjiga. In sedaj, ko sem jo prebrala, vem, zakaj so se mi gotove stvari v življenju zgodile. In to je to. In svetujem vsem, da jo preberajo. Ker vsak človek je prišel na svet zato, da z enim namenom, da nekaj rešuje. Pa sem včasih rekla, zakaj se ravno meni to more zgoditi, bolj za slabe stvari, kot za dobre. Pa vidim, da je vse to z namenom. Jaz celo verjamem v reinkarnacijo in pravim, verjamem v to, no. Seveda. Tako, to je se meni. Se mi zdi, da je tudi znanost tako zelo napredovala, da neke stvari, ki so bile včasih, aha, se to je čudež, ali pa to ni res, ali pa kakorkoli, so dejansko znanstveno dokazali. Ampak, ker smo ljudje tako upeti v vse težave, pa vse slabe novice, niti te informacije ne pridajo do nas. Tako. Da so reinkarnacijo raziskali na takšen način, da je to že popolnoma samoumevno, da človek verjame v to. Zakaj ne bi, če vendarle obstajajo primeri, ki kričijo potem, da je to vsekakor nekaj, kar ni iz trte zvito. In to so take zanimive informacije, ki jih lahko uporabimo. No, ker pa še vedno, jaz poudarjam zmeri, ne, in se učim, zdaj v življenju sem v tej lekciji, da se učim sprejeti vse. Sprejemam tudi svet, v katerem živimo, ki je zelo materialistično, kapitalistično, naravnan, tako bi rekla. Ne. In danes smo pripravili ene hitre in preproste nasvete,
kako lahko gospodinje povečajo svoj prihodek. En tak čist kratek izsek. Torej, najprej pospravimo stanovanje, pospravimo torej svoj dom. To bo super tudi po feng shuiu, malce več energije bo prišlo noter. Potem pogledamo vse stvari, ki jih imamo in se od nekaterih ločimo, ne? Kaj ti, zato, če hočemo, da v življenje pride nekaj novega, mora nekaj starega iti stran. Se pravi, katere so tiste stvari, ki jih ne potrebujete več, fotografirajte te stvari in pa, če jih vi ne boste več uporabljali, ker ste se jih naveličali ali karkoli že, bo pa mogoče drugemu koristila oziroma mu bila zelo vredna, jo bo lahko uporabil. In te stvari lahko torej podarite, če pa potrebujete nekaj denarja, lahko te stvari v bistvu tudi prodate preko interneta ali kako drugače. Možnosti, priložnosti je tukaj en kup. In s tem ne samo, da boste prihranili kakšen evro, pravzaprav boste poskrbeli tudi malce za planet, ker se mi zdi, da smo čist preveč usmerjeni v to, da vse, kar bi imeli hitro trgovino, pa kupiti novo. Ne? Skos iz polic, ne? Rabljeno, ni nič vredno. Ne? In se mi zdi, da je to pomembno. Včasih so ljudje bolj znali ceniti stvari in biti hvaležni za njih, posledično tudi do vseh darov narave, kot so kristali. Ja, na koncu se včasih tudi vsega ni bilo. Danes pa na koncu imamo veliki ni bil en umesen čas, en zelo dober umesen čas, ki se je vse nekak, pa moraš biti tako, se vidite v šolah, pa samo biti otroci tako napravljen, pa tako, pa kren tak snobizem, no? Jaz bi rekla temu snobizem. Tudi v stanovanje smo prevlekli vse, kar je bilo, da je bilo moderno, da je bilo to, ampak ta moderna navlaka zmeram ni tista, da bi bila pomembna za našo življenje. Saj jaz mislim, da ne. In, ampak se res se gospoda, na katera terapija je na svetu najbolj obveljavljena? Shopping terapija. Ker se počutiš slabo, pej trgovino pa si pet nekaj kupiti. In to je po mojem mnenju zelo slaba navada. No, jaz lih nimam te navade, rada imam kaj lepega pa tako, ampak da bi pa glih, jaz sem po horoskopu vodnari in mi ni glih čisto vse tako zelo všeč. Rada imam estetiko, pa rada imam barve, pa to ne, ker tudi moj poklic so bile barve. Ampak nisem tist človek, da bi kar letela ali pa kadar so tiste. Rada pa takrat, ko nekaj lepega vidim, takrat si pa res zaželim, pa rečem, to pa si moram za dušo kupiti. Ker si privoščim, ja. Ker si zaslužim. Za sebe. Za sebe, za svojo dušo.